Prejšnjo uro smo si pogledali, kako izkoriščamo kristal krmena, da iz njega naredimo zelo dober mehanski rezonator, ki ima preprost električen sklop, se pravi elektromehanski sklop na naše električne priključke, zunanje električne priključke. Ne. Takšno napravo se da narediti majhno, govorim tukaj dimenzije premer diska 10 mm, celotno hišje stranica spodaj 10 mm, 5 mm razmak med nogicami, 12 mm celotna višina ohišja. Se pravi, res majhna naprava, ki jo lahko posod dodam. Obstajajo jasno tudi še manjše inačice danes. Ne? No, takšna rezina kremena ima v osnovi, uporabljamo strižno valovanje. Strižno valovanje in frekvenca nihanja te ploščice, osnovni strižni rodovi so pogojeni z debelino ploščice. Prvo rezonanco imamo pri lambda polovic, ker je ta veliki lambda valovna dolžina mehanskega valovanja v kremenu, ne, strižnega valovanja. Imamo tudi rezonance 2 lambda, 3 lambda, 4 lambda, 5 lambda, ampak samo lihi redi teh rezonanc imajo elektromehanski sklop na zunanje električne priključke. Sodi redi naredijo na obeh dveh elektrodah elektrine enakega naboja, tako da sklopa tam ni. Ne? Razen teh preprostih rodov in rodovi te po debelini moje ploščice, jih lahko nadomestim z nadomestnim vezjem, ker je tukaj kapacitivnost, tukaj so induktivnosti posameznih rezonanc, pripadajoče kapacitivnosti, pripadajoči izgubni upori, kvalitete so tukaj zelo velike, ampak težava je v tem, da ploščica ima lahko še prečne rodove. Razen osnovnega rodu, je še cela množica prečnih rodov, ki so vsi na nekoliko višjih frekvencah od osnovnega rodu. In razdalja med prečnim rodom, med osnovnim rodom, se pravi po debelini, in še dodatnimi prečnimi rodovi je odvisna od razmerja debelina ploščice proti premeru ploščice. Ne? Tu je kdaj se zgodijo te višji rodovi. In te višji rodovi so zelo različni, odvisno od tega, kaj smo vzbudili. Se pravi, tukaj so jih nekako uspeli vzbuditi vse rodove, pa so slikali z rentgensko svetlobo. Mi z našim elektrodami ni rečeno, da vzbudimo vse rodove. Če imamo rodove čist simetrične, tiste, ki imajo tukaj parno število plusov in minusov, jasno, ne moramo vzbuditi na ta način. Ne? Gremo zdaj to uro pogledati naprej, kakšne lastnosti si lahko pričakujemo od te rezine kremena. No in naslednja slikca, nasleden diagram, ki ga imamo, je temperaturna odvisnost frekvence. Ne, če hočemo narediti rezonator z visoko kvaliteto, je zelo pomembno tudi, da frekvenco njegovo točno poznamo, da se s temperaturo ne spreminja. No in tukaj vidite kot reza, eden od kotov reza je tukaj izražen v ločnih minutah, vidite, nič minut, ena minuta, dve minute, tri minute, štiri minute, od osnovnega kota 35 stopin 20 minut. Ne? Se pravi, tukaj kot moramo, že enega od kotov moramo zelo točno poznati, drugi kot je pa itak fiksen tukaj. Ne? Fi je nič tukaj v tem primeru, ampak tudi drugi kot lahko nastavljamo, da poskušamo nastaviti pravilen odziv, čim lepšo krivuljo, se pravi, izničiti linearni člen, izničiti paraboličen člen, pustiti samo še kubne člene tretjega reda. Se pravi, rezati to rezino je res tukaj zdaj natančno delu z rentgensko svetlobo. Ne, z rentgensko svetlobo poiskati, kje so kristalne osi tega našega kristala in kje imamo, dobimo uklon z teh kristalnih osi in iz tega poiskati pravilen kot reza, da dobimo temperaturno stabilen kristal. Tukaj spremembe so parts per million, se pravi delčki na en milijon. Vidite recimo, tale črna krivulja, tukaj dve ločni minuti, se pravi 22 minut, 35 stopin 22 minut. Tale ločna krivulja bi v celotnem temperaturnem razponu od minus 20 stopin tukaj do črna krivulja tukaj do plus 80 stopin bi odstopila komaj za 2 ppm, plus minus 2 ppm, ne, kar je zelo dober rezultat, odvisno zdaj v kakšnem temperaturnem razponu kristalu uporabljamo, katero krivuljo bomo izbrali, kakšen kot bo reza bomo izbrali. Jasno, te krivulje so točno določene samo z določen overton, recimo 20 ločnih minut je za 5 overton. Z osnovno rezonanco je ta ista številka, ampak plus 12 pa pol minute.
Vse te višje prečne rezonance, kar smo jih tukaj odnizali, te imajo sploh svoje različne temperaturne odvisnosti, še drugačne krivulje kot tukaj, ne? Še drugačne krivulje kot tukaj. In te zelo, te špički tukaj, kot kar jaz se grevem ali pa ohlajen kristal, se te špički, te rezonance premikajo med sabo, ker vsaka ima drugačno temperaturno odvisnost. In se te premaknejo med sabo, tako da tukaj je treba zelo paziti, o čem se pogovarjamo, ne? Prvič, uporabiti kristal na tistem overtonu, za katerega je bil načrtovan, za katerega je bil res pravi. In tej višji rodovi ne se zanašati, da bo ta slikca takšna, kot smo jo izmerili v eni sami meritvi. Ta slikca se lahko zelo spreminja. Ne? S tem, da en slab kristal bo imel tukaj 6 decibelov, tak, ki nismo čisto nič pazili, 6 decibelov potlačene neželjene rezonance, ki nismo čisto nič pazili na to, katere rodove vzpodimo, do najboljših kristalov za kristalna sita, ki imajo tudi do 40 decibelov potlačene stranske rodove, z skrbno izbiro oblike elektrod. Ne? Če skrbno izberemo elektrode tukaj. Ne? Tako da je tu ta krivulja, se moramo zavedati, da tukaj je še množica krivulj, ne samo za peti overton, pa za osnovni rod, je treba še prečne rodove pogledati, ki imajo svoje temperaturne odvisnosti. Celo tu se pri nekaterih kristalih počne, da se izkorišča temperaturna odvisnost višjih rodov, teh prečnih rodov, napram osnovni rezonanci po debelini, tale frekvenčna razlika se meri in z njo se neposredno meri temperaturo kristala. Ne? Tukaj je trik, da neposredno zmerimo temperaturo kristala in na ta način lahko naredimo z elektroniko najboljšo možno kompenzacijo, če poznamo točno temperaturo v notranjosti samega kristala. Ne? No, dodatna možnost, kar je, da ni ploščic teh diskov tukaj, ne diske, ki smo jih videli tukaj gor, ne? Te diski so preprosto plan paralelno brušeni, se pravi dve vzporedni ravnini. Lahko nimamo plan paralelnega brušenja. Ne? Plan paralelna rezina nekje se da izdelati nad 50 mikronov, pod 50 mikronov se stvari porušijo, ne? Mislim, se taka rezina zelo hitro zlomi. Da se pa narediti plan konveksno in tudi bikonveksno rezino, s katero udušim te rodove višjih redov, ker tukaj je debelina že napačna za tisto rezonanco napram debelini tukaj. Ta debelina tukaj nam daje željeno rezonanco. Višji prečni rodovi, če dalje bolj rinejo na obod in na obodu jaz naredim rezino napačne debeline, zato da namenoma napačne debeline, da bi tiste višje rodove zadušil. Ne? No, imam tudi, kje je zdaj omejitev s temi 50 mikroni? 50 mikronov, če grem zdaj izračunati, jaz, je omejitev z frekvenco osnovnega rodu pod 33 MHz, se pravi, do kaj visokih frekvenc ne morem prideti in danes 33 MHz je razmeroma nizka frekvenca za elektroniko. Ne? Kako bi se dalo izdelati rezonatorje, ki bi imeli višje frekvence? Ja, višje frekvence se da narediti na ta način, da jaz eno debelo rezino jedkam samo na sredini, lahko jo jedkam z ene strani, lahko jo jedkam z obeh strani in na ta način se da narediti to ta plast tukaj v sredini tudi do 10 mikrometrov debeline, s tem gre frekvenca prve rezonance tja do 170 MHz, oziroma tretji overton tukaj je 500 MHz potem, ne. Lahko naredim kristale za dosti večje frekvence, ampak tega, kaj dosti proizvajalcev tega vam ne ki dosti proizvajalcev vam tega ne omogoča tukaj tega narediti. Ne? No, kar je mogoče še zapovedati, tukaj nimam ravno prave slikce pri roki, mogoče par slik naprej, če gremo pogledati. Okrožne rezine so ponavadi v takšnih ohišjih, ne? Takšno, kot je tu, tukaj ali pa tukaj. Ta pa ne, ta ima pa pravokotno rezino. Kristali, ki imajo v svoji notranjosti pravokotno rezino, imajo ponavadi še dosti hujše te višje rezonance. Više prečne rodove, anharmonike, je lažje držati pod nadzorom, če je rezina okrogla. V določena ohišja zahteva recimo takšno ohišje tukaj, takšno ploščato ohišje, ima v svoji notranjosti podolgovat kristal pravokotne oblike in ta ima zelo dosti teh višjih harmonikov. Dobro, za uro od računalnika je to vseeno, za kakšno boljšo uporabo pa takšen kristal v takšnem ohišju jasno ni uporaben. Ne? To je tudi treba vedeti. Ne? Dobro, se pravi, imamo lahko različne rezine. Zdaj, druga stvar je, ker smo enkrat se dogovorili, kakšno rezino je tu, koliko debele elektrode bomo naparili gor. Ne? Zdaj, če jaz naparim pretanke elektrode, se začne povečevati upornost samih elektrod, če so elektrode izredno tanke. Ne?
Na drugi strani, če so elektrode zelo debele, začnejo mehansko dušiti strižno nihanje našega kristala. Ne? No, tukaj je primer kristala z osnovno rezonanco 12 MHz. Kakšna je debelina, koliko se je premaknila frekvenca? Jasno, ker dodajamo kovino teh elektrod, se tudi frekvenca premakne navzdol, rezonančna frekvenca, sem jaz s tem povečal rezonator mehanski, se frekvenca premakne navzdol, se pravi, tudi nekje fino nastavitev rezonance lahko naredim tudi z dodajanjem elektrod, ampak z njimi tudi pokvarim kvaliteto tega rezonatorja. Vidite, da pri visokih overtonih so te dodatne elektrode, kar se jih napravi, še dosti bolj moteče, kot kar pri osnovni rezonanci tukaj. Ne? Tako da tu je tudi ena možnost izbire, koliko debele elektrode naprej gor. Ne? Zdaj, samo rezino je treba ugraditi v ohišje. V ohišje, dobro, lahko je v njemu dušik, lahko je tudi navaden zrak tukaj v tem ohišju. Ne? In rezina je tako vpeta, da te vzmeti so prispajkane na metalizacijo na rezini, ne? Prednja stran pa zadnja stran metalizacije, lahko je srebru, lahko je zlatu tukaj. Ne? V njej smo rekli, je lahko plin, dušik ali pa tudi zrak pod navadnim sobnim tlakom, zato ker strižno valovanje se ne razširja v plinih, se pravi, se ne sklaplja v pline. Tukaj plin ni škodljiv. Z ATRS kristala ozračje ni škodljivo za kvaliteto tega kristala. Jasno, rezina najmočneje niha na sredini, če sem tukaj daljše puščice narisal, in manj niha proti robovom, vsaj ne za tisti osnovni prečni rod, ne, tisti, ki si ga želimo. Ne. Višji prečni rodovi bi imeli nihanje tudi tukaj bel na robu takšne rezine. Ne. Ohišje, zdaj starejši kristali so imeli škatelko za spajkano, novejši so za varjeno, ne, se pravi, recimo tukaj imamo ta za spajkano škatelco, spajkana škatelca, gor spajkano ohišje, ta je varjen tukaj, ne. Varjen tudi ta, ne. Varjen tudi ta tukaj, tu so vsi zavarjena ohišja, tu so pa spajkana ohišja, starejši kristali so bili. Dobro, z napisom gor, za kaj gre. Žal ta napis vam nič ne piše, za kakšne vrste rezonanco gre. Ali je tu osnovna, ali je tu tretji harmonik, ali je tu peti harmonik, ali je zaporedna rezonanca, ali je vzporedna rezonanca z določenim kondenzatorjem. Tega podatka mi nimamo. Ne? No, na tej slikci imam še nekaj druge gradnike, se pravi, imam lahko večkratne rezonatorje, s katerimi naredim sita. Lahko imam tudi keramične rezonatorje, tem več kasneje, to uro, isto uro, gremo naprej pogledati si. Ne? Kako zdaj zgradimo oscilator z kristalom, lahko kremenčevim kristalom, lahko tudi keramičnim rezonatorjem. Osnova je Kolpicev oscilator, se pravi povratna vezava, nihajni krog, kjer kristal nadomešča tuljavo tukaj in imam še od zunaj dva kondenzatorja, ki narista kapacitivni delilnik, tako da dobim pozitivno povratno vezavo preko kristala, ker se obnaša na tisti frekvenci, kjer se kristal obnaša kot tuljava, ne, se pravi na tisti frekvenci, kjer smo tukaj spodaj, ne, tukaj spodaj, tukaj tuljava, tukaj gore kondenzator, ne, tam rabimo tuljavo v tistem oscilatorju. Če naredimo takšen oscilator, ta bo najverjetneje nihal na osnovni frekvenci, ker izgubna upornost, ne, tista upornost, ki smo imeli tukaj narisano, ta upornost izgub je najnižja na osnovni frekvenci, poleg tega na osnovni frekvenci ima tranzistor največji ojačanje, se pravi tisti aktivni polprevodnik, ki ga imam v kristalnem oscilatorju, ta tranzistor ima daleč največje ojačanje pri nizkih frekvencah. Dobro, imamo še upor za nastavitev delovne točke. Kako naredimo overtonski oscilator? Overtonski oscilator moram preprečiti nihanje na osnovni frekvenci. Recimo, če delam za tretji overton tukaj oscilator, bom tale upor, emitorski upor, nadomestil za tuljavo. Na ta način, da tale nihajni krog tukaj v emitorskem krogu se obnaša kakor induktivnost z frekvenco osnovno rezonance in se obnaša kakor kapacitivnost za tretji overton. Za osnovno rezonanco imam jaz zdaj kolpico oscilator z negativno povratno vezavo, ki ne more nihati, ne? Ker imam tukaj nadomestno induktivnost. Z tretji overton imam pa tukaj kapacitivnost in dobim pozitivno povratno vezavo in takšen oscilator lahko niha na tretjem overtonu. Ne? Na višjih overtonih je še težje narediti oscilator. Ne? Zato, ker na višjih overtonih, če grem še na višje frekvence,
V našem diagramu, admitančnem diagramu, tukaj se lahko krog sploh ne seka z ordinatno osjo, tukaj z realno osjo se sploh ne seka krog. Ne? Recimo tukaj za en visoko vrton. No in takrat je težko narediti oscilator, na kakšen način ga naredimo. Naredimo tukaj kolpicov oscilator, ki bi deloval tudi brez kristala, če tu direktno povežem tukaj skupaj. Bi ta kolpicov oscilator nihal na frekvenci tega nihajnega kroga tukaj gor, nekaj smo to zapisali. Ne? Dodam še kristal, ampak kristal ima zelo veliko kapacitivnost in tisto veliko kapacitivnost neutraliziram tukaj z usporedno tuljavo. Takšen oscilator je jasno dokaj zahteven, da ga spravim v pravilno delovanje, ker moram ta nihajni krok pravilno nastaviti in ta nihajni krok pravilno nastaviti. Se pravi, tukaj ni kekska spraviti skupaj, da bo delal prav, ampak tu je edina rešitev, da lahko jaz naredim kristalni oscilator na visokih overtonih. Peti mogoče še deluje ta rešitev za peti overton. Za sedmi overton pa sem skoraj obvezen, da naredim takšen oscilator, ki je žal ena nehvaležna tehnična rešitev. Ne? No, še ena stvar, ker se pogovarjamo o hiših, mogoče tukaj vrstni red ni najbolj smiselen. Kaj se zgodi v ohišju? Kaj se lahko zgodi v ohišju kristala? Kristal je zoper, dobro, še prej sem pozabil tukaj hor povedati, kolpico oscilator lahko čist enako, kot z bipolarnim tranzistorjem, lahko naredimo z enim logičnim CMOS inverterjem, kjer mu nastavim prč delovno točko z enim uporom, mu ponavadi je treba zvišati izhodno upornost, ker je prenizka za krmiliti kristal tukaj, in naredim kolpicovo povratno vezavo s C1 in C2 povsem po enaki logiki, kot tukaj zgorne, se pravi, tudi tukaj se da narediti s CMOS vrati, s tem, da se treba zavedeti, da kristal za eno smerno so odprte sponke, ne? Tako da on ne kazi delovne točke tukaj in tudi tukaj ne kazi delovne točke kristal. Ne? No, tisto, kar je še treba vedeti pri kristalih, je tudi, da kristal je le mehanska naprava. In kar se lahko zgodi pri nizkih temperaturah, če smo bili nepazljivi pri proizvodni kristala, ne, da smo tukaj noter v to ohišje zaprli ne sam kristal, pač pa tudi neke umazanije. Se tista umazanija je že dovolj vlage v zraku, je dovolj, da se tista umazanija nabere, da se nam takšna nesreča tukaj dogodi. Ne. Kaj se zgodi, če gremo pod ničlo tukaj? Pod ničlo lahko ta vlaga kondenzira in zamrzne na površini kristala. Kondenzirana umazanija zelo močno duši strižno valovanje na površini kristala in zelo zniža kvaliteto takšnega kristala. Takšen kristal pri nizkih temperaturah sploh ne bo štartal. Ne štarta, ker ne daje nobene izhodne moči takšen oscilator, zato ker kvaliteta rezonatorja je preniska, da bi oscilator sploh zanihal. Ne? Moram kristal dovolj segreti, da ta nesnaga odhlapi potem proč in kadar je ta nesnaga proč od kristala, nam oscilator niha. Nekaj, kar je zanimivo, pri vseh teh kristalih, če je Kitajci jedu burek zraven stroja, ki je zapiral kristale, ne se tu zgodi, imamo histerezo, se pravi, oscilator niha še naprej pri nižjih temperaturah, zato, ker dokjer oscilator niha, se ta umazanija ne prilepi na površino kristala. Šele, ker jaz tako oscilator ugasnem, se umazanija zalepi na površino kristala, zaduši kvaliteto kristala in oscilator ne more več zanihati. Tudi, če ga ponovno vklopim, ga moram najprej segreti, preden bo on spet zagnal, preden se bo on spet zalaufil takšen oscilator. Tu je so... Kristali so muhaste zadeve in če vam naprava odpoveduje pri nizkih temperaturah, se pravi, če vam elektronika crkne pri nizkih temperaturah, je največkrat vzrok prav, so vzrok kristali, ki na nizkih temperaturah ne zanihajo, ne štartajo. Tu se zgodi pri marsikateri napravi, kada nas kupimo elektroniko, da pri nizkih temperaturah elektronika ne štarta zaradi kristala, na katerem je kondenzirala umazanija, ne? In ta kristal ne zaniha. Zdaj treba se zavedeti, da tu je odvisno, koliko je umazanija v enem kristalu, odvisno od primerka do primerka. Ne? Ni bil zraven vsega kristala enak burek prisoten, ker se je umazanija nabirala v ohišju kristala. Ne? Tako da tukaj moramo prav vsak primerek kristala vsak zase testirati na nizkih temperaturah, da ta kristal zares zaniha. Ne? Tu je taka grda stvar, grda lesnost kremenovih kristalov. Ne? No, kako lahko, koliko lahko popravljamo frekvenco kristala? Zelo malo. Zelo malo se jo da popravljati, zakaj?
Zato, ker če pogledamo na nadomestno vizijo, tukaj imam femto farade, tukaj imam piko farade. Se pravi, jaz z zunanjim vizijem lahko zelo malo spremenim reaktivno obremenitev tukaj, da bom karkoli vplival na te nihajne kroge. Ne? Tako da, če skušam jaz nastavljati frekvenco kristala, nekaj malega se jo da nastavljati, grem na pravo stikco tukaj, ne? Nekaj malega lahko nastavljam ali z nastavljivo tuljavo, ali z nastavljivim kondenzatorjem, kar je lahko tudi varikap dioda, ne? Recimo tukaj nastavljivi kondenzator v tem CMOS osciliatorju, nastavljiva tuljava zaporedno s kristalom, ne? Glede na naše vizije kristala, ki ima tu kapacitivnost same rezine in potem ima nihajne kroge, je za nastavljanje frekvence se kaže dosti bolj učinkovita tuljava kot pa kondenzator. Se pravi, s tuljavo lahko naredim, dosežem dosti večjo spremembo frekvence, kakor z kondenzatorjem. Recimo za osnovno rezonanco, govorimo osnovne rezonance z običajne kristale, se pravi, tam frekvenčen razpon med 10 in 20 MHz, ne? Se pravi, tukaj mogoče bi dodal še tu, ne? Tu velja za kristale z F1 v velikostnem razredu 10 nekje do 20 MHz in jasno ATRS kristala, ne? Za ATRS kristala tu velja, bomo še dal rumeno tukaj, da bo videti. Moram tudi napisati, za kateri res gre, tega nisem napisal, ne? Z osnovno rezonanco. Jasno, ostale rezonance so višje, ampak tu je, kaj se da narediti za ta res. Kar vidimo, na osnovni rezonanci se ga da kristal še kar pomikati z mogoče eno tisočinko, z nekaj tisočink frekvence, ne? Ta pomik je 10-krat manjši na tretjem overtonu in še dosti manjši na petem overtonu. Zakaj se tu zgodi? Ker na osnovni rezonanci imam dokaj močen sklop med elektrodami in nihanjem tukaj noter. Kakor višam overton, ta elektroda tukaj se sklaplja praktično samo s tem polvalom tukaj gor in ta elektroda se sklaplja samo s polvalom spodaj. Se pravi, kakor višam overtone, tako če dalje slabi sklop, elektromehanski sklop med mehansko rezonanco in električnim vezjem in tako je to frekvenco težje pomikati. No, se tu vidimo že tukaj iz načrta, ker se te kondenzatorji tako strahotno manjšajo, tukaj pa ostane isti C0, je jasno zunanji vpliv na te peti overton, sedmi overton izredno majhen tukaj, ne? Tako da tam se ne da kaj dosti spremeniti. Nekaj malega se da nastavljati, smo rekli, frekvenco kristalnega oscilatorja, ampak zelo, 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 zelo malo tukaj. Tukaj je res minimalen vpliv. Kar se da narediti, iz takega napetostno nastavljivega oscilatorja, variable crystal oscillator je tu kratica VXO, voltage controlled crystal oscillator, se pravi, če imam z varikap diodo, tukaj nastavljam frekvenco tega oscilatorja. Jasno, dosti večji pomik dosežem, če varikap diodi zaporedno vežem tukaj še eno tuljavo. Ta tuljava mi res omogoča narediti precej večji premik frekvence, če to potrebujem, ne? Kdaj potrebujem takšen oscilator? Recimo, če moram kristal pripeljati to z krmilno napetostjo na točno, krmilno napetostjo točno, na točno določeno frekvenco, ne? Ali pa recimo, če z določenim senzorjem meri temperaturo, jo spremenim tisto temperaturo v primerno krmilno napetost in z njo popravljam temperaturni koeficient tukaj kristala, ne? Se pravi, tukaj bi lahko naredil tudi TCXO, Temperature Compensated Crystal Oscillator, ne? Tukaj lahko kar napišem, da je zdaj upam, da sem prav napisal. Tukaj smo imeli VCXO, ne? Temperaturno kompenziran bi bil TCXO, ne? Kompenzacija. S primerno elektroniko lahko naredim TCXO iz tega temperaturno kompenziran kristalen oscilator, ne? Ta temperaturna kompenzacija je lahko čisto analogna, se pravi, z enega termistorja pobiram napetostjo, lahko je komplicirana digitalija, se pravi,
izmerim mojo frekvenco kristala, kakor funkcijo temperature, in potem tu spravim eno tabelico, en flash pomnilnik, in si za flash pomnilnika potem elektronika pobira podatek, kakšno napetost dat kristalu, da ga prepeljem točno na frekvenco, da dobim boljšo stabilnost. Nekje za faktor 10-krat boljše se da narediti, kakor tukaj. Tukaj smo rekli, stabilnost kristala v običajnem temperaturnem območju je lahko plus minus 2, plus minus 3 ppm, 10-krat boljše lahko naredim z TCX-ojem, se da nekje 10-krat boljšo stabilnost, tako da nas čisto poceni narediti. Ne? No, tista stvar, kar je danes en malček šla v pozabo, so kristalna sita. Ne? Kristalna sita smo potrebovali predvsem tam, kjer smo imeli zelo osko pasovne signale, no, ampak tu je bilo, če je bila frekvenca razred 10 MHz, 20 MHz, kjer so bila ta kristalna sita delovala, tudi do nekaj 100 MHz se jih da narediti, pa oskopasovne komunikacije, recimo govorna komunikacija, analogna, so bile takšne kristalne sita pravilne, no in se je kristalna sita najprej gradila z enim samim kristalom, z enim samim kristalom, tukaj za zelo oskopasovno širino, nekaj 100 Hz, niti ne za govor, pač pa recimo za Morzevo telegrafijo, z dvema kristaloma mostično sito, tukaj je bil že govor šlo skozi, in enobočna amplitudna modulacija in frekvenčna modulacija. Največkrat so bila sita narejena kot mostična, dvojna mostična vezava. Ne samo ena mostična vezava, pač pa na drugem stranu še ena mostična vezava. In te kristali skupaj z primernimi prilagodilnimi transformatorji so bili ugrajeni v eno samo ohišje. Tu je tehnika, govorim tja izpred 50-ih let. Zatem so pogruntali, da ta stvar je razmeroma draga. 4 kristale v 4 ohišja pa transformatorje in vse. Na domestek sita z dvemi kristali se da narediti tudi na eni in isti rezini, kjer imam tukaj en mehanski rezonator in tukaj en mehanski rezonator, ki sta mehansko sklopljena in preko srebrnih elektrod sta povezana vhod, recimo sita, izhod sita. Se pravi, lahko naredim takšno stvar, kakor monolitno pasovno sito, no in tudi tu se je uporabljalo tudi tja do pasovnih širin nekaj 10 kHz, ne, se pravi za osko pasovno frekvenčno modulacijo takšno sito čisto uporabno. Druga možna vezava na mest mostičnih vezav za ožja sita, ponavadi z amplitudno modulacijo govorno z enim samim bočnim pasom, je takšna mostična vezava, lestvičasta vezava za kristali, kjer so v zaporednih vejah kristali, v usporednih vejah preprosto primerno izbrani kondenzatori. Ne? Ampak tukaj govorim pasovne širine 2 kHz ali manj, z tja gor do 50 kHz že rabimo različne kristale, kot kar tukaj, ali pa primerno izdeljeno rezino. Ne? No, nekoč, kar se je tudi še počelo zraven, se je naročalo kristale, ne? Ker kristal se potrebovali točno za tisto frekvenco, kjer naj vaša naprava deluje. Ne? No, sicer ponavadi naprava je imela ugrajen nastavljiv gradnik, tako da ste lahko točno frekvenco kristala nastavili, recimo uro za mikroprocesor, ker še enkrat, če rabiste prav točno uro, imate še ta trimerček na ploščici od mikroprocesora za nastaviti točno frekvenco kristalnega oscilatorja. Ne? Ampak mi jaz moram videti zdaj, kaj naročam jaz. Ne? Kaj bom jaz naročil? No in tukaj sem si zrisal zdaj frekvenčen odziv enega kristala, kjer frekvenca zaporedne rezonance je tukaj zelo enoveljavno določena. Ne? Ampak jaz moram zdaj povedati proizvajalcu kristala, katero rezonanco hočem, ker v takšnem vezju tukaj jaz kristal uporabljam kakor tuljavo, ga ne uporabljam kakor kratek stik. Ne? Kratek stik bi mogoče imel v tem overtonskem oscilatorju, ki smo ga imeli tukaj gor. Ne? Ta overtonski oscilator tukaj bi naročil kristal z zaporedno rezonanco. Moram biti kratek stik na tisti frekvenci, kjer bo ta overtonski oscilator njihov. Pač pa tukaj, tukaj in tukaj jaz kristal uporabljam z enim kondenzatorjem usporedno in moram naročiti pravilno usporedno rezonanco. Ta usporedna rezonanca, F paralelna tukaj, je jasno odvisno od tega, kakšen kondenzator dam ven. Ne? Kakšen kondenzator vežem usporedno. Ta kondenzator, ki ga bom vezal usporedno, je v resnici zaporedna vezava tistih kondenzatorčkov, ki smo jih imeli v kolpicevem oscilatorju. Ne? No, sam kristal, brez kakršnega koli kondenzatorja zunaj, ima še višje neko rezonančno frekvenco tukaj. Ne? Te ponavadi ne moram izkoriščati tukaj. Ne? Zavedati se je treba, da je treba navesti recimo za takšne sorte oscilator, ki ima samo kondenzatorje, kot kar tukaj. Moram navesti usporedno rezonanco,
in usporedna rezonanca za čist točno določen kondenzator, se pravi, poleg frekvence, moram navesti še kapacitivnost. Ne? Kaj nam da zdaj tukaj proizvajalc, kaj nam skoči na pomoč? Proizvajalc nam pove, v kakšnem razponu bo približno nadomestna induktivnost tega, te rezonance našega kristala, tistih 5 mH, kar smo rekli, za zgled smo imeli prej, in kakšno kapacitivnost elektrod da. Ne? Kar moramo mi navesti je, dobro, kateri rod nihanja, ali osnovna, ali tretji overton, ali peti overton, frekvenco in tu katero, ali zaporedno frekvenco, ali pa usporedno, pa navesti kondenzator. Če dajemo usporedno frekvenco, moramo navesti kondenzator in za te kondenzator je nekaj standardnih vrednosti, recimo 20 pikofaradov, 32 pikofaradov, je nekaj standardnih vrednosti, kar vam proizvajalc ve povedati, za kaj zna narediti. Dobro, in lahko navedemo še, koliko smejo biti izgube, koliko smejo biti zaporedna upornost, koliko mora biti kvaliteta tega našega rezonatorja, ki bi ga radi porabili. Ne? No, tukaj upam, da je jasno. Modra krivulja je za kondenzator, kristal z usporednim kondenzatorjem, rdeča krivulja je za kristal brez vsakšnih kondenzatorjev, s tem, da tale dip tukaj pač praktično ni uporaben. Ne? Razen kremenovih kristalov, obstajajo še druge piezoelektrični materiali, z katerih se da narediti stvari. Ne? No in tukaj na naslednji slikci imam zgled, kako izdelati takšno sito iz piezokeramike. Piezokeramika je ponavadi svinc, cirkonijev titanat, ne? PZT, ne? Led, cirkonija, titanate, ne? Ker je tale X razmerje med cirkonijem in titanom tukaj noter navedeno. To je znan piezoelektrik, ki ga moram jasno polarizirati, je amorfen kakor snov. Ne? In te stvari je prvi razvil ta mladi Murata, ne? Ker stari Murata, Japonček, je imel Murata Pottery Manufacturing Company. On je izdeloval šalčke iz porculana. Ne? Ta mladi Murata je pa bil pogorel študent iz kemije, ker ni nič napravil na faksu, ampak se je odločil, da on bo pa pekel keramiko in tudi malo drugače, kot njegov oče, in on bo delal sita. No, danes je Murata največji svetovni proizvajalec piezokeramike. Ne vem, če mulc Murata še živ, tudi on mora biti že zelo star, ampak danes Murata je glavni tisti, ki zna vse te stvari narediti. Kako so te rezonate, te sita narejena? To imate skico notranjo, to imate tudi požagane take. Ja, tukaj v piezokeramiki se tudi zgodi cela vrsta neželjenih rodov nihanja. Mehanski rezonatori so sploh zagamana stvar. Če imate simpozij matematikov, oni se ne ukvarjajo z elektrotehniko matematiki. Matematiki se ukvarjajo z mehaniko. Tam so res težke diferencialne enačbe za jih rešiti. Ne? No in da vse te neželjene rezonance dušim, te keramični rezonatori se ugradijo v tako hiše iz ene fenolne smole okoli. Ne? To je ta rjava ali pa plavkasta stvar tukaj, kar imamo. Ne? No in nad samim območjem, kjer stvar niha, se pusti mehurček zraka. Ne? In ta mehurček zraka zdaj prepreči dušenje nihanja. Fenolna smola je absorber z ultrazvok, se pravi duši nihanje keramike, medtem ko mehurček zraka je tukaj noter izolacija in tukaj lahko je zdaj s pravilnim nanosom te fenolne smole lahko zadušim višje rezonance. No, jaz sem tukaj te po brusu, na brusu in vidite, ker sem z mojim brusom prišel do mehurčka, so lepo ustali vmes samo še pregrade tukaj, kjer je bila ta fenolna smola nanešena. Ne? Vidite, tudi tukaj je bila pregrada iz smole, vmes pa tukaj tudi ta siva, temno siva stvar je pa piezokeramika tukaj. Ne? In recimo en tako običajno sito, rečemo kakor tukaj, ki imam narisano, ga imam narisen ga tukaj spodaj. Ne? Vidite, kaj ima dva mehansko sklopljena rezonatorja tukaj, z mehanskim sklopom in tukaj tudi dva mehansko sklopljena in vmes je še kondenzator, tako da imam sito z štirimi rezonatorji v enem koščku noter. Ne? Takšna sita so se uporabljala, dosti uporabljali elektroniki z razmeroma nizke frekvence tja do 20-30 MHz so se uporabljali takšna keramična sita. V radijskih sprejemnikih, danes mogoče manj, ker se neka analogna tehnika je šla iz, ni več toliko zanimiva, kako takšne stvari narediti. Pač pa še vedno iščemo načine, kako izdelati rezonatorje z visoko kvaliteto, z više frekvence in takih aplikacij je danes kar dosti. Pa tudi višja frekvenca, kot kristal. Ne, kristali smo videli tukaj,
da za svojo debelino rezine, tisto, kar lahko naredim, lahko grem z osnovno rezonancijo tja do 170 MHz, z tretjim overtonom do 500 MHz, ampak tam se zaradi debeline rezine, kristala, se stvari končajo. Ne? A bi se dalo stvari narediti še za višje frekvence? Ne? No, in za višje frekvence tudi, ker je tržišče zahtevalo sita za še višje frekvence, več, kot kar lahko naredimo s piezokeramiko, tak piezokeramika je tukaj pol milimetra, milimetr debeline. Ne? Se pravi, razmeroma nizke frekvence, je treba narediti jasno tanjše sloje. Ne? No, in tu je zdaj tehnologija, tako imenovala F-bar, ne? Film Bulk Acoustic Wave Resonator. Ne? Bulk Acoustic Wave smo rekli tukaj gor na začetku, ko smo se pogovarjali. Bulk Acoustic Wave pomeni valovanje v samem jedru noter te piezoelektrične snovi. Surface Acoustic Wave je pa valovanje na površini, tako da vedemo, kakšne so izrazi. No? In ta F-bar tukaj, ki ga imamo, F-bar je Film Bulk Acoustic Wave Resonator. Ne? So različne načine, kako se jih da narediti. Jasno, moramo zmerem paziti, da pri F-barju ne udušimo tega našega mehanskega nihanja. Se pravi, če je tukaj rumeno je naš piezoelektrik, ne? Jaz moram ali spodaj in moje podlago iz silicija izjetkati tukaj spodaj, izjetkati, zato da imam samo elektrode na tem rezonatorčku in ta rezonatorček za gigaherce je ta rezonatorček tukaj mikrone debel. Ne? Tukaj ta debelina je kakšen mikron, jasno je tu v tehnologiji čipa, ne? Se pa da narediti Q2000 per 2 GHz, se pravi, dokaj dobro kvaliteto, ne tako dobro, kot kremenov kristal, ampak dokaj dobro, da lahko z njim sita naredim neposredno, recimo, na frekvenci delovanja mobilnega telefona. Ne? Ena možnost je, da nadušim je votlina, druga možnost je, da naredim tukaj Bragovo zrcalo. Ne? Se pravi, Bragovo zrcalo, kako naredim ta zvočni odbojnik, tukaj naredim akustik reflektor, naredim na ta način, da dam zelo redko snov, to je recimo silicij oksid, zelo gosto snov wolfram, zelo redko snov, zelo gosto snov, zelo redko snov, zelo gosto snov. In če ima ta struktura ravno pol valovne dolžine debela, bo zelo dobro odbijalo, jaz tukaj dobim Bragov odboj zvočnega valovanja nazaj, tako da tu valovanje ne prodira tukaj spodaj v podlago in na ta način rešim, ne? Lahko naredim tudi take dvignjenje, ker imam votlino, se pravi, tukaj tehnologiji je še več na razpolago. Materiali piezoelektriki, ki se tukaj uporabljajo, starejši cinkov oksid, novejši aluminijev nitrit. Aluminijev nitrit ima to prednost, da ima zelo visoko hitrost zvoka tukaj noter, ne? Hitrost mehanskega valovanja zelo velika, kar pomeni, da lahko dosežem z njim zelo visoke frekvence, lahko dosežem, ne? In tu je danes tehnologija, ki se uporablja za kaj? Uporablja se z antenske kretnice v mobilnih telefonih. Mobilni telefoni, veste, da mobilni telefoni, govorim UMTS, LTE, sprejemajo na eni frekvenci, oddajajo na drugačni frekvenci, sprejemajo in oddajajo hkrati in potrebujem antensko kretnico sito z rezonatorji zelo visoke kvalitete. In F-bar je zdaj ena od možnih rešitev, kako takšna izredno dobra antenska sita tukaj izdelati za naše mobilne telefone. Ne? Kako zdaj izgledajo takšna sita? Takšna sita, največkrat je tu lestvičasto vezje, kjer imam in zaporedne rezonatorje in usporedne rezonatorje. Ne? Tukaj je fotografija enega takega čipa, ne? Ampak tudi v F-bar rezonatorju se ne morem izogniti tega, kar se je zgodilo z našim kristalom. Ne? Naš kristal je imel te nesrečne, višje prečne rodove. Ne? Ta ista stvar se zgodi tudi v F-barju. Ne? V F-barju isti pojav imam, ker je pojav še toliko v F-barju še toliko slabši, zato ker je tu razmerje prečna dimenzija proti debelini rezonatorja še toliko večje, ne? Bo je te rezonance še višje, še bližje in še bolj bojo nagajale. Ne? No in tukaj recimo imamo sliko rodov v enem rezonatorju F-bar, vidite, tu je bilo očitno, so bili narejeni za sito z
mislim, en telefon, GSM tega ne potrebuje, ampak en drug telefon v frekvenčnem pasu 900 MHz, verjetno UMTS telefon, ne? In ima celo vrsto rezonanc, višjih prečnih rezonanc, če je ta rezonator kvadratne oblike. Jasno, pravilna geometrijska oblika vam še toliko bolj omogoča lepe takšne vzorčke teh višjih prečnih rodov v kvadratnem rezonatorju. Ne? Kakšen je protiukrep, ki ga imajo proizvajalci? Ja, protiukrep je narediti rezonatorje najbolj čudnih oblik. Lete, tukaj ta je četverokotnik, ta je tudi drugačen četverokotnik, ta je spet drugačen četverokotnik, spet drugačen četverokotnik. Če so vsak ga naredil kakor drugačen četverokotnik, bo je tudi te više rezonance na drugih frekvencah, tako da rezonance enega rezonatorja se ne pokrivajo z rezonancami drugega rezonatorja in na ta način v skupnem seštevku v odzivu celega sita se jih da izločiti. Ne? Ne da se jih preprečiti, da se pa z različnimi oblikami, ali pa recimo tu sito tukaj spode, tudi 500 mikrometrov krat 600 mikrometrov veliko, tu je sito na čipu, ne? Na monolitnem čipu narejeno, z tukaj, tu sito ima 10 različnih rezonatorjev tukaj in z obliko lahko premikam te neželjene rezonance prečnih rodov, tako da se ne pokrivajo med sabo, da samo osnovna rezonanca vsadzega rezonatorčka deluje v celem situ. Ne? Tu je zdaj ena od možnih tehnologij, kako stvari narediti. Ne? Se pravi, F-bar je ena od možnih tehnologij, da smo si na jasnem F-bar, tukaj moram napariti tanke sloje nekaj mikronov debeline, ne? Tistih nekaj mikronov debeline in to je treba ponovljivo narediti zelo natančno, ker moram frekvenco zelo točno zadeti pri kvaliteti 2000. Ne? Kar pomeni, da tu je omejene, takšne sita so omejena na veliko serijsko proizvodno, tukaj je res edini uporabnik tega so mobilni telefoni, ker mobilne telefone se štanca na milijone in se lahko tukaj prvoščite sploh kaj tazga narediti. Za vse druge stvari je F-bar deleč predraga tehnologija, samo par proizvajalcev, ki to obvlada, da tu lahko naredi, oziroma si lahko prvošči za dost veliko serijo, se verjetno 90% sit, ki so jih naredili, vržejo v smetnjak, ampak ostalih 10% se pa da fino prodati telefona. Ne? To je logika industrije, ne, danes. No, še eno tehnologijo imamo, da nagremo na tako tanke plastiko, ker tukaj se pravi mikroni, je pa tehnologija sit, to sem pritisnil napačno tipko, je tehnologija sit z površinskim zvočnim valovanjem, ne. Zakaj gre tukaj? Tukaj piezoelektrično podlago, sicer imam, tu je lahko kvarc, ne, ampak debelina tukaj ne igra nobene vlage. Pač pa igra vlogo razmak med elektrodami. In razmak med dvema nasprotnima elektrodama mora biti enak polovici zvočne valovne dolžine, se pravi ultrazvočne valovne dolžine v z neželjeni delovni frekvenci. Ne? Kako je takšno sito zdaj narejeno? Imamo dva pretvornika, recimo oddajni pretvornik, sprejemni pretvornik, jasno sito recipročno. In oddajni pretvornik pretvori elektromagnetno nihanje v zvočni val, površinski zvočni val. Ta površinski zvočni val, drugi par elektrod, pretvori spet iz površinskega vala, spet pretvori nazaj v električen signal, ali pa obratno. Ne? Jasno, takšna sita potrebujejo absorber, zvočni absorber v obej smeri, kjer si mi ne želimo, da bi tja valovanje šlo. Ampak zdaj frekvenca takšnega sita ni več pogojena za debelino podlage, pač pa je pogojena z razmakom med elektrodami. Se pravi, tukaj ni nevarnosti več, da se tale čip razbije, ne, če kristal nekem pade, pač pa moramo imeti dokaj dobro fotolitografijo, zato da pridemo na visoke frekvence. Ne. No in sav sita se tudi, za površinski zvočni val, se tudi uporabljajo na veliko, v velikih količinah v mobilnih telefonih, in sav in F-bar, obej dve tehnologiji sta zdaj živi, se pravi, in F-bar na eni strani in sav na drugi strani, nekje sta si konkurenčni, se da narediti podobne stvari z eno tehnologijo, kakor z drugo tehnologijo, se da podobne rezultate dosežiti. Dobro, tukaj imamo celo vrsto izgub v teh absorberjih, ampak tudi te absorberje se jih da izločiti, recimo, če bi imeli tukaj 4 elektrode, bi jih 4 fazno napajali, potem lahko vzbudimo valovanje samo v eno smer, ne v dve smeri, kakor sem tukaj narisal. Ne? Tudi za tu obstaja trik, ne? Tako da se lahko rešimo izgub v absorberjih, ker to pomeni najmanj 6 decibelov slabljenja.
Kar še lahko naredimo, lahko v tej integrirani tehnologiji, lahko naredimo sito s končnim odzivom, s tem, da jaz moduliram tukaj dolžino, pa tudi fazo teh elektrod. Vidite, jaz sem tukaj naredil sinus x za x, sem ga tukaj narisal. Tukaj sem, zaniha dol in zaniha spet gor, oziroma ta druga ovojnica zaniha dol, zaniha sem, zaniha gor. Če sem naredil sinus x za x v časovnem prostoru, imam v frekvenčnem prostoru lepo sito z pravokotnim odzivom v frekvenčnem prostoru. Se pravi, da se narediti fir sita, se da narediti ponavadi, lepše se da oblikovati odziv, kot pa sita z neskončnim odzivom, kar smo se pogovarjali tukaj, če imam tukaj diskretne rezonatorje, bo tu sito z neskončnim odzivom. Ne? IIR sito tukaj. Ne? Tukaj lahko kar napišem, da tukaj imam zdaj IIR. Ne? Infinite impulse response. Ne? Tukaj so ta sita. Ne? Tu se treba zavedati, da ta sita niso ravno tisto, kar bi si želel, pač pa če imam dobre rezonatorčke, si lahko tu prvoščim. Ne? Prsav situ pa lahko zdaj tukaj prav krojim v sodo, skoraj kakor, da bi si računsko delal digitalno sito, to lahko zdaj v analogni tehniki naredim. Ne? Kakšni materiali se uporabljajo z podlage z sausita. Sausita so zelo razširjena. Začela so v televizijskih sprejemnikih, analognih sprejemnikih za televizijo že 30 let nazaj. Torej, tu ni ravno najnovejša tehnologija. Se pa izboljšuje jasno fotolitografija in gre frekvenca gor. Začela so z litijevim niobatom. Litijev niobat je piezoelektrik, smo ga spoznali pri optičnih komunikacijah, kot elektrooptični pojav, ampak je tudi dober piezoelektrik, no in večina litijevega niobata, ki se danes proizvede, ne gre za optične naprave, ne gre za komunikacije po optičnih vlaknih, gre za sausita. Ne? Lahko je litijev tantalat. Kvarc, v čem je kvarc boljši, v čem je slabši? Tukaj na tej skali se narisal nekje na tej strani, imamo bolj stabilne snovi take, ki imajo zelo majhen temperaturni koeficient. Na drugem koncu imamo snovi, ki imajo zelo velik piezoelektrični koeficient, ampak niso temperaturno stabilne. Recimo tak langazit je en tak kristal, sintetičen kristal, ki ima zelo velik piezoelektrični koeficient, ampak žal se s temperaturo frekvenca tukaj, s temperaturo se spremenja valovna dolžina ultrazvoka, se pravi, se bo spremenila tudi frekvenca našega sita potem. Ne? Frekvenčen odziv našega sita se bo spremenil. Langazit, toliko kot zanimivost, so izumili ruski znanstveniki, ker so razvijali en vojnozvezdni laser, s katerim bi se dalo uničevati vesoljske ladje. No? Tisti laser jim ni deloval, ampak so pa razvili odličen material za piezoelektrik za gradnjo sausit. Ne? No, danes večina sita ali je ali litijev niobat, ali litijev tantalat. Kvarc ima skoraj premajhen ta piezoelektrični koeficient, se pravi s kvarcem bi rabil zelo komplicirano elektrodo tukaj za vzbuditi valovanje, zaradi tega kvarc ni najboljša snov. Se ga pa da narediti tudi sito, tudi iz kvarca se da narediti. Ne? Ampak litijev niobat, litijev tantalat so tiste danes bolj običajne izbire. No, tukaj kar imam eno slikco pod mikroskopom. Slikco pod mikroskopom od takšnega sita z analogno televizijo za 36 MHz, ne? Si to, ne? Ker imam en par elektrod tukaj, vidite, in drugi par elektrod je tukaj. Poreg tega para elektrodov imam tukaj še en elektrostatski oklop med vhodom in izhodom, da ne bi imel neposrednega sklopa, med enim piezoelektričnim pretvornikom in drugim piezopretvornikom, ne? No, in tukaj na koncu imam tule zeleno, kar je zvočni absorber. Ne? Ta absorber preprečuje odbite valove. Tudi vidite, ta ploščica litijevega niobata je tukaj odrezana pod kotom, da ne bi imel kakšnih stojnih valov tukaj, ne? Vsaj na eni strani. Ne? Razen tega je še tukaj, pa tukaj to zeleno je zvočni absorber. Kje imam elektrode? Tukaj je oddajna elektroda. Oddajna elektroda je narejena tako, kot na tej sliki so vsi prsti enako dolgi. Ne? Vidite, sprejemna elektroda, lahko tudi zamenjam smer sita. Ne? Sprejemna elektroda ga, vidite sinus x tukaj noter, sinus x za x tukaj noter. Ne? Sinus x za x v časovnem prostoru pomeni pravokoten odziv v frekvenčnem prostoru. Fourierjeva transformacija sinus x za x vam da pravokotnik v frekvenčen prostor. No in tukaj so elektrode, dolžine elektrod so oblikovane kot sinus x za x. To se da videti pod mikroskopom, če tukaj takšno sito pogleda. Zdaj žal letos nimamo laboratorijskih vaj, da bi to slikco lahko v živo pogledali si, kako izgleda. Ne?
Rečemo, tu je razmeroma stara tehnologija, govorim 30 let, danes so vsa ta sita dosti manjša, ker so za dosti više frekvence narejene. To je bilo 36 MHz analogna televizija. Danes so te sita v glavnem, večina teh sit je za mobilne telefone za 900 MHz. Ne, tako je. 900 MHz je tisto, kar nas zanima, infobar ali pa 2 GHz in isto 900 MHz ali pa 2 GHz, kar nas zanima SAV. Tam je tista zanimiva aplikacija. Ne. No, tisto, kar se da še narediti v SAV tehnologiji, ne, je tudi posamičen rezonator. Ne. Se pravi, jaz lahko v SAV tehnologiji tudi posamezen rezonator naredim, s tem, da naredim tukaj en sam par elektrod, ne, ki jih priključim na zunanji svet. Zdaj te elektrode vzpujejo zvočni val tukaj na levo in tukaj na desno. Ne. In če ta zvočni val zdaj odbijem z primernim zrcalom, kakšno je zelo učinkovito zrcalo? Zelo učinkovito zrcalo je lahko narejeno iz enakega materiala, kot je tukaj elektroda, ampak važno je, da ima neko periodično motnjo z lambda polovic, ki je tu veliki lambda, je zvočna valovna dolžina. Naredim Bragovo zrcalo, ki bo točno odbijalo eno samo frekvenco. Ne. In jaz na tak način zdaj naredim lahko rezonator, jasno, ki je sito z neskončnim odzivom, infinite impulse response, ne, spet na mojih piezoelektričnih podlagah, ki skoraj ne bo imel parazitnih rezonanc, tukaj imam le naslednja višja rezonanca šele pri trikratni frekvenci, ne, ampak kakšnih drugih ne bo imel, ker sem z obliko elektrod jih izločil. Ne. Z obliko elektrod sem se potrudil, da sem dobil samo odziv tisti, ki mi je meni zanimiv. No in takšne rezonatorčke, SAV rezonatorčke, se jih da uporabiti v podobnih sitih, tukaj, kakor se naredi FBAR sita. Se pravi, FBAR sita z posameznih rezonatorjev, te rezonatorji bi bili lahko tudi SAV rezonatorji. Se pravi, da se tudi na tak način narediti frekvenčno kretnico z mobilni telefon, ki ima stalno oddajo, recimo UMTS telefon ali pa LTE telefon. Ne? Se da narediti na tak način. Lahko take rezonatorčke ponudim tudi v oscilatorjih. Tudi oscilator lahko naredim s takšnim rezonatorčkom. Ne. Se pravi, je tu ga lahko uporabljen kot kremenov kristal na dostih višjih frekvencah. Tukaj so stotine megahercev naprej gor. No, danes, če pogledate en malček, kaj vam nudijo trgovci, ker pogledate kristalne oscilatorje, tiste za uro, recimo kristalne oscilatorje za uro, za mikroprocesor. Tja frekvence do nekaj 10 MHz, do 50 MHz so kremenov kristal. Nad 100 MHz so pa skoraj vsi ti oscilatorji so z SAV rezonatorjem. Dobiste oscilator, vi niti ne veste, kaj je v tem oscilatorju, ampak v njemu je SAV rezonator za neko višjo frekvenco, kjer lahko z elektrodami, s primerno fotolitografijo, izberem praktično vse, izberem točno tisti odziv, ki bi rad imel eno samo rezonanco, točno določeno, z takšno periodično strukturo in elektrod in Bragovih zrcal na obeh dveh koncih tega rezonatorja. Ne? Toliko o sami teoriji naših piezoelektričnih rezonatorjev, tako da sem jaz za danes v 2 urah sem obdelal teorijo več ali manj, kar se danes počne. Tisto, kar pride na vrsto za 3. uro, sem vam izbral en dokumentarni film, ki smo ga našli najprej na YouTube, potem smo našli original še v en mal boljši ločljivosti, iz druge svetovne vojne. Kako so v drugi svetovni vojni ameriške tovarne, pravzaprav obrtniška proizvodnja, kako so izdelovale kristale z ameriško vojsko, ki je kristale krvavo potrebovala v radijskih komunikacijah. Takrat z radijsko postajo, recimo tankovska radijska postaja, je imela preprosto škatlo, 80 kristalov za 80 kanalov. Za vsak frekvenčni kanal je bil en kristal. In tu vojaki so si privoščili naročiti. Se pravi, če ste imeli tank Sherman, ste imeli notri tudi škatlo z 80 kristali za oddajnik in še škatlo z 80 kristali za sprejemnik. No, kako so takšne kristale izdelovali, je v tem dokumentarnem filmu zelo lepo opisano. Jaz upam, da se angleščina tukaj ne moti, da smo nekaj angleških izrazov tukaj obdelali, recimo, kaj pomeni dvojčičenje ali pa twinning. Ne. Boste malo videli tudi, kakšni so bili pogoji dela v drugi svetovni vojni, o kakšni varnostni pri delu ni bilo govora takrat. Ne. Tiste deklice v filmu grejo iz kadi s fluorovodikovo kislino, ki morate imeti danes ne vem kakšno dovoljenje, da smete sploh delati kaj s fluorovodikovo kislino, grejo naravnost pred rentgen velike moči za iskat kristalne osi, njihova kristala, ki so obdelovali. Tisti film danes ne pride skozi nobeno varnost pri delu, toliko da smo se na jasnem. Ampak je zelo lepo pogledati, kako so kristale obdelovali in vse to, kar smo se danes pogovarjali, ne, o kristalih, se pravi, o kristalih, tukaj imamo tudi eno slikico, ta zgodovina, take kristale so, tu so deklice izdelovale.
tudi deklice izdelujejo v filmu. Vse tisto, vse tiste o rezih kristala, ne? O njegovih rodovih, ne? Rodovih kristala tukaj, ne? Se pravi, tukaj vse tu velja točno takrat, kar v filmu se pogovarjajo in boste dobili malo občutek, kako te stvari grejo, tako da ne da greste danes na industrijsko, modernizirano, robotsko proizvodno, pač pa da vidite, kako se je tu dalo čisto v obrtniških razmerah narediti, ne iz naravnega kristala, ker takrat ga še, iz sintetičnega kristala, ker takrat ga ni bilo, pač pa iz takšnih naravnih kristalov, kako se da takšne stvari narediti. Jaz na YouTube so na razpolago različite z tega filma z manjšo ločljivostjo, če hočete, si lahko film z večji, v večji ločljivosti zložite dol tudi z naše spletne strani, bom podal tudi link zraven, kje ta film je. Toliko za danes, naslednjič, kaj nam je ostalo za naslednjič? Ja, kje bomo mi naš kristal porabili? Se pravi, moramo si pogledati, kako narediti oscilator in kako izpeljati to našo današnjo grozljivo nadlogo, ki se ji reče fazni šum. Ne? Ta je prav taka z naravnimi stvarmi podana, ki se ga nikakor ne moramo rešiti in ki je podana prav z naravnimi omejitvami, zakaj sploh kristale danes še rabimo. Ne? Tako da jaz tukaj tale naš rumeni krok je še kremensko potreben, če gremo na začetek našega predavanja. Ne? Se pravi, treba se spomniti še tretjo zelo pomembno uporabo kremena, silicija in posledično kremena.